u Svemogočne Stožice! To je Svemogočna Jerca! Ej, ali daj se pa začne to! Ja se že! Zdaj so suhe priprave za pitbol! Jaz sploh ne vem, kje sem zdajle. Opa! A veš, ti si kao komik, ti si komik, ja, dej, povej nama, kaj smešenga. Gremo v barata. Ja, da gremo narediti bučing. Ja, to je dobro, ja. A gre, gre. Dega. Zdaj pa še Alev. Še malo. Jo, tam. Iščemo sarse. Kako slovensko pesem ljudsko znaš? Ne, da pevam sad. Ne, prvič se ne vem. Ne, pa neki imate. Napoj. O Cedarte, what? A so pazu da čas, kako nam beži, ko na dure na glas, jezimo se vsi. Se ti ga zavedam, bolje mi bo gledam. To je to. Yeah.